Jušk, a že kdaj pil slavin? Sem. In, kak je bil? Je dober. Pozdravljeni v novi epizodi Kevder podcasta, prvi v novem letu. Naš gost pa, slovenski, oziroma bolj reče, dalenski, tako. Pisatelj, dramatik, scenarist in pa režiser, Nejc Gazoda, pozdravljam. Živjo. Zdaj, kaj je nov let, boš kaj zaželil ljudem, kaj jim želiš? O, sranje, mislim tudi, da si ga spravil. Vsako leto je težje od 2020 naprej, tako da želim si, da bi šlo kontra, da bi bilo lažje, to je to. Pa zdravja in ljubezni, to se sliš najbolj glupo, ampak z vsakim letom ti je bolj jasno, zakaj je bolj jasno, zakaj je to, zakaj je ta kliše, ja. Pa pogovarjate se. Enače, čestitke na novem filmu, ne? Hvala, ja. Kako zdaj, si zadovoljen z izplenom? Ja, v bistvu sem zadovoljen zelo, zaradi tega, ker mislim, da ima eno ful lepo življenje zdaj v kinematografih. Aha, to je film Vzornik, da. Film Vzornik, ja, tako da mogoče bo še kje igral zdaj v novem letu. jaz sem v bistvu ful zadovoljen, mislim, da se ene zelo boleče aktualne tematike dotaknu, no, ki se z vsakim dejanjem, recimo to, ko se je v Pragi zgodilo, potrjuje, da je neka, da je nekaj v zraku, no. Smo lepo začeli, ne, tako zelo na temno, ampak ja, ne vem, se ena učiteljica me na eni projekciji sprašvala, zakaj nima film, zakaj ni bolj srečen film, meni se zdi, da je sicer, ampak se mi pa zdi, da tudi, a veš, mogoče edino to neko igrišče, kjer se lahko o takih težkih stvarih razpravlja bolj štoko, kot pa da se jih dela, ali pa ne. A ni bolj to problem, da se bi samo neke srečne pa lepe stvari delale? Na neko otvara potem delaš. Mislim se, ali v bistvu, jaz sem šel čez eno tako hecno fazo, da sem itak mislil, da mora imeti film zmeri nesrečen konc, ne, drugač spoh ni art, oziroma kakorkoli, ampak mislim, zdaj mislim pa obratno, zdaj pa mislim, da sicer, da moraš neko upanje pustiti, no, na konc, ampak ne smeš pa lagati z njim in potem je, jaz mislim, da jaz delam take stvari, no. Kaj pol, da v bistvu neko realno tematiko izbereš, pa si zamisliš, kako bi se po tvoji, da bi se dobro lahko to končalo, ali pa kako bi se lahko to na nek način rešil? Ja, mislim, jaz rešitev ne ponujam, no, ker mislim, da to ni. Opcija, no. Ja, ampak neka opcija, kako v bistvu moraš ohraniti. Mislim, jaz sem zdaj šel, v zadnjih letih sem pogruntil v bistvu, v čem vedno znova delam, karkoli delam, ali pišem, ali režiram, ali karkoli. In to je o tem, kako v bistvu ohraniti dostojanstvo, oziroma kako biti človek v težkih pogojih, ne? To je to, mislim, da je, a veš, na plaži bi tu easy človek, ko je takrat, ko je vse v redu, pa ko imaš vse, ko pa zagusti, ne, v življenju in potem vsi rečejo, jo, kaj je pa ta na redu, oziroma kakšno pot je šel, pač težko je, ne, težko je zbrati, a veš, borimo se proti ful enim stvarjem od nekih intimnih do tega, ko smo popolnoma nemočni, kaj se v svetu dogaja, ne, in zdaj je vprašanje, kako se boš ti odzval, ne, na to. Se, če gledaš na nekaj že osnovni ravni, vidiš pri prijatelih, kjer je ta prav tiskati pomagati, pa še kakšen problem. Ja, pa tudi kako boš ti potem v bistvu, a veš, a boš to pomoč sprejel na ta prav način, pa se pa zavel, da moraš ti narediti še korak naprej, ne? Ali boš pa se nekaj cvido, veš, težko je, no? Jaz sem, pa zmeri so me ljudje zanimali, pač vse stvari, ki jih delam, niso koncepti, niso, a veš, sej, koliko zdaj sem rekel za Vzornika, ne? Vzornik je film v bistvu o nasilju v šoli. Ampak jaz o tem ne moram nažalost ga povedati, kakor da to ni v redu. A veš, pač vada ni prav, da te kar nekaj nalamajo brez veze ali pa da se maltretiraš drug drugega. Ampak se to vsi vemo, to pač otrok, ko zna govoriti, ga vprašaš, pa to ve. Ne? Ampak jaz sem bolj raziskval, zakaj do tega pride in kako se ti potem osebno, ko pride do tega, s tem spopadeš. No, tako. Pol, če te imam kle, samo nekaj z vodem. Pol, misliš, da nikoli, ko si bil v šoli, si nobeni zasluži, da bi kdo. Da ni bilo situacije, ki bi rekel, pisa tega bi pa mogel. Ne, to mislim, se že tisti, ko se na druge spravljajo, bi si zaslužili, ne, pa da dobijo, ampak, a veš, to sem pa jaz, da bom rekel, kdo si zasluži, pa kakšna je kazen, ne. A veš, to je, zdaj sem ful sem padel v ta rabbit hole Izraela pa Gaze, v glavnem danes imamo res ful božične tematike. In sem mene tudi podcaste, ko jih imam brat, sem jih poslušal o tem, in sem pa razmišljal, ne, to povračilo, ki ga pač Izrael zdaj izvaja, ne, je najtežje je po mojem razumeti to, da tudi če bi Hamas naredil še ful hujiš, kakor je, pa je naredil ogabno, sploh ne vem, če se da narediti, če hujiš, oni nazaj tega ne bi smeli narediti.
A veš, ampak hrati... Se moraš braniti. Ja, a veš, neki, tle je ta. Zato vsi v bistvu, ko to analizirajo, ko poslušam, so tako malo, se malo nazaj vlečejo. Ene stvari so tuk kompleksne in izvirajo iz tuk starih travm in so v bistvu tuk težke za predelati. Nimam... Ali pa ne vidimo cele slike, pa si zaradi tega težko... Ja, mi težko zdaj ja, racionaliziraš karkoli. Absolutno, ne. Nismo tam. Ne. Pa z ene strani si eni zaslužijo... pač neko avtonomno, z druge strani si pa drugi pač imajo pravico brand. Tako, ne, in potem najboljši so mi pa ti, ko pa, pač po Instagramu, ne, pač nekam se pozicioniraš in pa objavljaš tiste novice, ki pridejo do tebe, ne, ki so bili tak skoro vse, kar pride vanje nepreverjeno. Predvsem pa tist, kar pride do tebe, je to ponovat, kar te paše. Kar te paše, ker je v tvojemu bablu, ne, to je pa neverjetno, kako smo se zaprali, včeri smo sedeli, da malo olajšamo zadeve z enimi frendi in so si, ne vem, zakaj je prišel do tega, da so si pogledala, veš, ko daš search na Instagramu, ko imaš te, ki je pač algoritem, ne, in jaz sem imel neke meme, pa neke plesoče mačke, pa neke take zadeve, on je bil pa full babe, tako, izvizu se pač, vada, so se full režala, ampak to je tak simpatičen primer, ne, ampak že si pa predstavljaj, da si ti... En bom sam jaz... Izrael, en pa sam Palestina. Ja, pa te neki ekstremizmi zanimajo, ti slej, ko prej se ti zapre to, ne, v popoln ta... Mislim, da so ameriške republikance, da je bil problem, ko so oni začeli napadati Facebook, da so dejansko, je Facebook republikanske vsebine oziroma konzervativne cenzuriral, ampak zaradi tega, ker so bile same po sebi že malo kontroverzne. Potem so oni to olajšali in so pač te algoritme, oziroma kakorkoli že, in so posledično odprli nov poligon, a veš, ti lahko najdeš na netu vse. Ne? Tudi pri temu filmu mi je nekdo, ker v... Vzorniko je en element school shootinga v bistvu, ne? Šolskega streljanja, ki sicer nima, ne bom spojlal, ampak ni hudo, no? Ali pa karkoli, ker tledejo ta optimizem, o katerem sem govoril. In me potem ena punca vprašala, ja pa, kako to bodo otroc gledali, ne? Pa sem rekel, pa veš, kaj otroc gledajo? Mislim, dih tega filma ne bodo gledali, pač, ker se v kino ne hodijo. Oni, ne? Ti imaš porniče, tako je dostopne na, zdaj, ne? A veš, mi smo jih včasih mogli najdeti v papirju. Lista. Stare papirju, ja. Zlima na strani. Ja, in to dejansko ni bilo, to je bil nek rite of passage za fante, ne, da smo, ko smo zbirali star papir, ne. Zdaj, to kot par, to je to tudi, ne vem, mogoče se staram, tudi ni prav, ne, zdaj, ali pa ne vem, nasilje. Ja, veš, ti takoj najdeš nek video pobijanja, ne, zdaj. Lahko. Sam, če še nekaj sredno, pa boš lahko ti... S to cenzura, ni, se ti ne zdi, da mogoče ta cenzura na konc s tem, kar nekomu nekaj omejuješ, mu sam še večjo privlačnost narediš do tega. Da v bistvu bilo bolj na nek način, da pač imaš tako, kaj zdaj, da je dovoljeno vse, ampak pač, oziroma, da je dostopno vse, ampak da nekak znotraj družine prideš do nekega, da te pač vzgojijo tako, da pač ti razložijo. Ja, kontekst, ja. Ne? Kontekst je ful pomemben, ampak mislim, da internet trenutno ali pa družabna mreža konteksta ne dajo, ne. Mislim, trudijo se, da pač fake news pa paid partnership, ne, da zdaj vidiš v bistvu kaj ni res, ampak ok, neki so ti ekstremi, kateri smo se pogovarjali, ne, polje recimo, ne vem, porast anoreksije pred dekalcev zaradi, a veš, teh nekih influencer, te stvari so, ne vem, jaz bi bil čist drugačen, če bi bil po mojem 20 let mlajši, pa bi zdaj... Misliš? Mlajšnik, ja. No sej, jaz sem hotel k temu napela, ja. Zdaj ti, ki si... Snemo ta film, ja. Ne, z generacijo, ki je mlajša, recimo ja. Ti nisi odraščal v dobi telefonu, oziroma saj prvi... Ne, dobili smo te neke Nokia, ko je imela fotoaparat. Ki si kačo si igral gor. Ja, kačo si igral, ja. No, ampak kako zdaj dojemaš to 20 ali pa 25 let mlajšo generacijo? Kakšni se ti zdijo, če bi primeril? Ker recimo tvoja generacija, bi rekel, da je bila obogljiva in v smislu, kako ima tale Drevenšek podcast Špilfer Derber. Špilfer Derber, ja. V kateri govori, da generacije, ki so jo obljubili to, je bila poslušna, ne? In potem... Ja, mi smo bi še, mislim, da ta zadnja, ko jim je bilo do konca zlagano, kaj vse bomo imeli, ne, pa nimamo, zdaj eni po lastni krivdi, eni pa zaradi sistema kakorkoli, ampak, a veš, včasih sicer jaz rad točen čez boomerje, ne, pa nas pozdigujemo, ampak mislim, da ima vsaka generacija, ima itak feeling, da je bilo nekaj ukradeno, ne, ker, a veš, je bil star 35, ko je bil COVID, mislim, ta začetek nekaj tazga. A veš, da se vsa leta so zdaj že ful podobna, ne, pa mi je bilo grozno, pa ne bi nikoli šel čez to, ampak zdaj si pa jaz predstavljam, a veš, 3 leta ti čisto drugače minejo v 30-ih, ko so ti, ko si star 15, da ti priješ na gimnazijo in ti, a pa na neko srednjo šolo in te zaprejo, a veš, to je, mislim, to mislim, da ni bilo pravno, kako se rešiti točno to, ne vem, ne, se pravim, jaz res nisem ta tip, ki bo ponujal neke dokončne
rešitve, če posebej v stvarih, o katerih pač nimam pojma. Ne? Ampak, ja, ne, mislim, da pač oni imajo še nek popolnoma svoj svet na mobilnih telefonih, ki sploh, a veš, Instagram sploh ni več kao to, zdaj TikTok, mislim, da tega pač nimam, a ne, kaj se tam notri dogaja, kakšne stvari oni vidijo, kuk enih stvari morajo procesirati, mislim, njihovo življenje mora biti ful drugačno, en je, nek mem sem enkrat videl, da količina informacij, ki jo ti v enem dnevu vidiš na Reelsih, bi ubila srednjeveškega kmeta, če bi mu jo pokazal, tako kot če bi mu dal nek ful hud čipsa, veš, ko sploh ni hrana. Tako da ne vem, ja, pač, mislim, meni se zdijo fajn dejansko ta generacija, ki prihaja, so pa zelo prehitro se bodo mogli odrazdarati, mislim, enih stvari, ki se nasploh na svetu dogajajo, ne. Ker je nekako jasno, da so vsi tisti, ki, v kateri smo včasih veljeli, so malo zapustili ta čovan, ne, pač tako. Hmm. Ampak, ja, če... pa zgorel bomo, vsi cool, stari. Jaz sem star 80, pa sem predsednik Amerike, ne zanima me več, yeah, tako, čez par let ne bo. Ampak zakaj bi mogli preodrastati? Vse, na primer, ki si bil pa ti v njihovih letih, so bile pa druge vojne, bila pa v Iraku ali pa. Ja, pa se vedno nekaj aktualnega, pač še vedno ja, ja, ne, pogledaš. Itak, ne, pa se, če bolj, ko greš nazaj, si konflikti so bi skosni. Mogoče bo potem relativno, veš, 90-a pa 2000-a, da so relativno mirna, ali pa druga polovica, no, ampak so bile pa te drugi konflikti, pa zdaj, ne, lahko jih se rečemo, od 90-ih sem se imel ful dober, ne, pa bo se meni Sarajev, če glavo dvignu, pa jim bo rekel, kaj se grem, ne. A veš, vsak je imel neko, ampak zdaj se mi, da tako nasploh je, nasploh živijo v enem času, kjer, a veš, mi sploh nismo dobili tukaj informacij, pač mi ne moramo, a veš, ti se ne moreš skus ukvarjati, se to meni moja punca pravi, da kva zdaj, zakaj si že na 10. podcastu v Izraelu, pa rečem, ja, se v bistvu res ne vem, zakaj, ne, ker mogoče 30 let nazaj bi bil to, a veš, v delu bi prebral eno kolumno in to je to. Si ustvaril mnenje, ja. Na podlagi enega članka. Ne, tako da. Pa misliš, da je mogoče ta generacija, neka generacija, ki preveč daje krivdo na druge, namesto da bi se vase zazrla, pa mogoče sama poskrbela za kakšne stvari. A misliš, najmlajši ali Gen Z, ali kako bo? Pač te, ki so zdaj, kaj to Gen Z? Ker so to leta... Ja, manj kot 25. Ja, recimo. Ja. Mislim, ne, do neke mere ja, ne, so pač pravičniški so, ne, to je, mislim, da problem te generacije, ampak hrati pa ta pravičniškost ne izvera iz tega, da, a veš, vsa ta gibanja, ki so se pač razvila od MeToo, do vsega tega so pač izhajala iz nekih resničnih problemov, ne, pa pač pa prvice LGBT pa to, ne, oni niso rekli, mi hočemo več prvic, zato ker so jih imeli ful, ampak ker jih pač niso imeli, ne. A veš, zdaj, kje je šlo to čez, pa kako se bo to potem v nekem backlashu poznalo, to bomo še videli. In ja, to jih mogoče malo dol drži, ne, ampak, a veš, je pa tudi to starost, ki v bistvu šele pol z leti ugotoviš, da si v bistvu za velik stvari sam kriv, pa da moraš, ne. Kaj, da razum zamenja čustva. Ja, ne, pa da smo vsi v bistvu, da imamo vsi neke probleme, a veš. Ne, pa. To prvo izveš, da imamo vsi. Ja, ne, pa to, da smo končno tipi začeli o tem govoriti, ne, da imamo, da gre gledaj. Pogovarite se. Ja, tako, da gre gledaj tudi kdo na terapijo, a veš, da je to reči, žalostno sem, ne, ker, tako še v moji generaciji smo bili tam nekaj v 20-ih, ni bilo tega, mislim, pač. Ja, ni bilo je, ampak ni gremo ga pit, ne, pa to je to. Ampak, če pa sam probaš rešiti svoje probleme, boš pa še prej odrastel. Do neke mere. Ja, lej, sej. Se si boš čas vzel pa spucil glavo sam per se, pa. Veš, pa tudi niso tukaj, mislim, sej, oni so homogeni zaradi, mislim, da zaradi tega sveta družabnih omrežij, pa to, ampak hkrati pa se veš, vsak ima neko tudi svojo zgodbo, tako da težko posplošim, no. Čist. Zdijo se mi zanimivi, zdijo se mi fajn, zdijo se mi, da so bolj odprti, ko smo bili mi, da so bolj sprejemljivi, da mislim, da bolj sprejemajo ene... Drugačnost, ja, ker je lahko sem ful uredil, ne. Zdaj pa čekamo nazaj še filmu, originalno ne bi smel biti snemen v času COVID-a, ali kako pa ste pa to spremenili? Ja, mislim, jaz sem ga napisal že pred COVID-om, je torej nimel tega elementa noter, potem, ko je pa COVID prišel, se pa si rekel, ok, jaz bom to zdaj snemal in kaj mi preostane samo, da dam to v čas prej, da se torej dogaja 2019, ali pa da ga zarinem noter v to, kar je trenutno aktualno, jaz sem se pa zato odločil, ker je zelo... filmična zadeva, ampak se nič ne omeni, se ne COVID, ne veril, sem pač maske imajo, lockdown, a veš, prazno mesto je, tako kot je bilo, ne vem. Kako je pol izraženi čustev, če imaš maske? Ja, zanimiv, ker je, v bistvu je bilo full scary in je dobro, ker se hodijo po hodnikih, pa se pogovarjata, ne, pogovarjata učiteljce, pa kakorkoli, se oči veliko naredijo, ne, pa to. In pol je vsak odigravcev so najdeli, veš, eni so si bom popravljali maske, eni so dolezle, ne, pa tamali so bili genialni, ki pač niso imeli več mask, takrat v šoli, ampak to jim je bilo
Ja, veš, pa tistih letih si ti kot goba, ne? Ja, veš, vsak imel, a veš, svoj način. En si jo dal na pol, tako na všesu, en nekaj, veš, zanimivo je bilo, ne? Eni so jo skozi pod brado nosil. Tako da so mi bile v bistvu zanimive, mislim, upam, da se ne bodo vrnile, ne? Ampak se so koristen pripomoček za, koliko zdaj zares pomagajo, ne vem, ne? Kot pravijo razni ljudje na internetu, ki vse vejo, ampak ja, tako filmično so mi bile zanimive. Mislim, se tudi tega ustrašil v bistvu, ne? Kaj boš čusti pa to, ampak je šlo. Si pa, kot Dolenc si rekel, bomo snemali na Dolenskem, je bilo to tvoja, rekel, to pa moramo, ne? To je bila ful čudna. To sem povedal tudi na eni projekciji, da sem najprej sem iskal eno ful depresivno mesto in sem se takoj nastražil spomnil. In, ne, ampak meni stražal všeč, ima, ker ima pač to svojo grdost, jo, to mi bodo nalomil po meni, ker so čez, ampak hrati pa to reko, ta most, tako ful manj enih elementov. To ne dva silosa, ki se peleš v stranu. Ja, tako čisto odbito. Ampak potem tam nekako nisem najdel enih, lokacija je ful pomembna, še posebej, če delaš, a veš, neke stvari, ki ti prenašajo, pač mi ne moramo graditi v studiju, nimamo keša za to, nimam keša, da si izberem, ne vem, 10 ful lepih krajev po Sloveniji, pa tam snemam, ne, mogel sem nekaj med bazo, ne. In pol sem klical enega frenda, Petra, ko je arhitekt, in ima neko, skaj se imaš na novem mestu, si rago lok. In jaz sem bil kar tako, oh shit, a veš, korakal sem okoli novega mesta, kot da je ena lukna, kot da je mogoče podzavestno sem ga hotel. Ker ni depresiven. Ja, ker ni depresiven, sem ga hotel odrinti stran. Ne, ampak je potem popolnoma drugač zaigral, veš, najdel sem ene par tistih lokacij, ne, ki sem jih mogel in je v bistvu ni to novo mesto v filmu, ne, nikjer se ne omen, da je novo mesto. Pač, kdor ve, ve, Čehi, ki so ga gledali, ne, na projekciji, pojma niso meni, ne, sem kao mesto, ki je 10-krat manjše od Ljubljane, pa očitno in nadzadelat not, ne. In potem tudi Jure Henigman, ki pride, nima novomeškega naglasa, ne, ima ribeški naglas, ne. Tako da to je tudi, to, eni obožujejo, eni pravijo, da ni to, da je karikatura, ampak meni je ful pomembno, ful sem, ful je dobro naredil lik, no. Lepo, da si omenil Jureta, ja. Je bil tudi klepar nas, je ja. Pustil pečat. Je? Je. Kaj razbil, kaj, ne? Ne, šnobci pa prinesel, ne. Šnobci, ja, viš, jaz sem prišel, jaz sem tudi ful prinesel, sem še nisem dovolj iz avta. In je, vam me zanima, ja, z njim si že sodeloval, ne, v filmu Izlet in kako to, da ga si ga zdaj že ja, drugič tako, kako je spoval. On je bil v vseh treh mojih filmih, v dvojini imel ono manjšo vlogo, ampak tudi, ko čist konkretno. Pač midva sodelujeva, midva sva dela skupaj spot, tri filme, dve gledališki predstavi, pa še sigurno kaj, ker se zdaj ne spomnim. Veš, ful sva frenda tudi, ne, ampak, a veš, to nima zdaj take veze, ne. Bolj ima vezo to, da sva se nekako ujela, da jaz mislim, da jaz iz njega nekaj povlečem, pa mislim, da tudi on ful iz mene nekaj povleče. Mi da že, a veš, jaz včasih korežiram, sem tak malo momljač, ne vem, daj povem kaj konkretnega, daj pa kaj momlami. Oni igravci, ki me ne poznajo, pač ne vejo, kaj momlami, da moram, a veš, se moram z njimi nekako loviti, pa uskladiti, ne. On pa, jaz ne moram reči, dej tle, moram skloniti, in on naredi to. A veš, res, neverjetno je, ne. In jaz vem, da njega lahko pustim ful časa viseti, ne, da pač, da mu neč posebno ne povem o liku, da probava tisto stvari, ne, on je probal pri temu liku, vzorniku, vse, od tega, da je bil ful resen, do tega, da je bil ful smešen, do tega, da je govoril v vseh narečjih možnih, ne, sva čez vaje prišla do tega, ne, ampak to lahko delaš s tuk talentiranim igralcem, ko je on, ne. Pa tudi so kakšni, ki so isto talentirani, ko on pa ne delajo na ta način, ne, mi moraš da bolj konkretne. Vedel sem, da ga rabim za to, no. Ja. Kako je pa z izbero igralcev v Sloveniji v filmu? Pač vemo, da bazen ni velik, no, se predstavljam, in zdi ti, ko recimo pišeš, se že predstavljaš enega, kdo bo igral to? Pa, veš kaj, cast je ful pomemben, bazen niti ni tuk mejhen, samo jaz, ena najboljših stvari, ki se mi je zagrafate odnesel, je to, da poznam igralce, ne? In jaz sem izjaz si bodem pač gledal to gledališče, sicer zdaj sem malo za ribo, moram imeti malo zdaj osvežiti kakšne predstave, no, in jih pa pač gledam in poznam jih pač ene iz faksa, ene poznam iz teatra, vem, kaj zmorejo, pač vidim jih v filmih in jaz jih potem ponavad castam brez audicij. Razen recimo zdaj sem Klaro Kuk, sem zbral preko audicije, ampak sem tudi vedel, da je v bistvu dobra. Njo pa še eno, ki je tudi izjemno igral, kar sem imel na audiciji, pa sem pa pač Klaro zbral, ker mi je bila bolj primerna za to. Tako da, jaz mislim, da slabi igralci niso problem slovenskega filma, no, pa karkoli. Kaj pa količina njih?
ker smo dobre, no to se hoče reči. Viš kaj, sej nimamo tudi, ajš, filmu, je velik bazen tudi za, ni velik bazen za košarkaše, ni za nič, ne. Pač mehna država smo in, a si misliš količina filmov? Ne, za količino, mislim, tako sem hotel vprašati. Ja, ja. Ti, ko pišeš scenarij, ti imaš že prej tudi spole določene od vseh oseb, ali to je pol, ko vidiš osebe, ko je, naprimer, kdo ti je na voljo, da takrat, kaj bi snemil, pa to prilagodiš, ampak ali imaš že prej vse? Redko prilagajam, jaz nočem, jaz tudi ne bi, jaz pišem na igralce, se to imam srečo, ker recimo v MGL-ju, v teatru, no, da ti to povem, kot primer mi direktorca Barbara Hink Samobor reče, te igralci so na voljo in potem se pa zmenva za nek izbor in potem jaz na njih napišem. Zdaj, aha, ti naprej si izbereš igralce, ja, pa ampak, napišeš. Ampak to ni nujno, da se tako dela. A veš, kaj mislim? Lahko tudi pač tekst preneseš, ne sej. A veš, če se dela Shakespearea, se pač kakasta, ne. Tisto, kar je, ne. Ampak ne, vedno pa vem, kateri spolje, kako so stari. A veš, kakšen, kaj to prenese, ne. Pol v bistvu ga že vidiš, kaj pišeš, koga boš imel. Ja, če le lahko, ja. Ker potem ful, pač, recimo zdaj bom delal z Matejem Pucem spet, ne. Sledim to dosti delava skupaj in vem, prav slišim ga, ko tekst pišem, tako. Za recimo. Te, a to je ta iz Ja šefa, kam bom Ja, ja, mislim, da je cla, ja. Ja. Ja, to je ta iz Ja šefa. Ja. Hotel sem reči v Sloveniji filmi, ne? Ja. Vodo pijejo mladinski filmi, ne? Kaj, ali pa ponavadi, saj prej so bili filmi v Sloveniji taki malo drame zamorjeni, no? Ja. Ali pa mladinski film, tako jaz da jemam, zdaj. Okay, okay. Mogoče se motim, ampak zakaj ne posnamejo, ne vem, vem, da bi poskus grozljivke, ona idila, ampak verjetno zaradi tako grozljivke rabiš full cash za efekto, kaj pa zdaj zakaj pa ne posname ne do take bolj, ne vem, psihološke grozljivke, ali pa... Pa se, se recimo to, kaj je opazovanje, mislim, da je Burger je naslov, je v bistvu thriller, ne? Mislim, jaz mislim, da je žanrsko smo precej raznoliki, pač, a veš, ampak v petih filmih, ali kakor koji se jih na leto naredi, pa še manj ni, a veš, tega full, ne? Mislim, ampak le, zdaj imamo srednjo romantično komedijo, v bistvu, ki je Ester, ne? Kaj pa Ester? Opazovanje, ki je thriller, ta vzornik je v bistvu drama, no, ki je bila tudi malo rebrandirana zdaj v mladinski film, se mi zdi, čeprav je še zmeraj ustrajan, da ni lih mladinski film, ampak me ne moti ta oznaka, pa karkoli. Pa kaj, ki je v bistvu tudi ena taka kriminalna drama na pol, ta od Šantiča, jo, zakaj sem pozabil, zdaj zbudi me. A veš, ni, so žanri, ne? Ampak je pa res tako, da, a veš, ti moraš, če boš zdaj naredil, kaj ti je cilj, ne, ko posnameš film, veš, da razbiješ blagajne, da narediš neko uspešnico, pač ti, če je film pol milijona stane, ker ni velik, a veš, boš zelo težko to notri dobu na tem trgu, ne. A veš, Hostar je bil recimo tak, ne, pa je tudi v bistvu žanerski, ne, tako da mislim, da ni. Eh, kako pa pol, ja šef, pa tem odprnesejo, kaj so to? A dober, TV je nekaj čist drugega. TV ima drugačno produkcijo. Skaj pa se za TV ne dela več? Ne vem, tako, kaj je bilo neko obdobje. Neko obdobje bilo tole jezero, pa Leninov park, se po Golobovih knjigah, pa pol tale Inšpektor Vrenko. To je bilo ful zanimivo zagledati, pa pač dejansko ni bilo, mislim, je bilo in kvalitetno posneti in zgodba je bila v redu in tako, pač te potegnal noter, si čako naslednja. Veš, kaj je bilo? Pop TV imel neko menjavo ljudi in so v bistvu zelo nehali delati, ker sem tudi nekaj z njimi sodeloval pa to. Ne vem v bistvu, kaj se dogaja točno tam. RTV pa se vidiš v kakšni krizi, ne, in je igranje programov v bistvu tist, ki je najbolj na... Zdaj so naredili Kajzerja, ne, drugo sezono. A veš, ampak, jaz mislim, a veš tako, privat televizije oziroma ne nacionalne so pač, ne vem, dolžne enim drugim financerjem, ne, medtem, ko bi nacionalna televizija pa ne opravila svojega dela, no. Mislim, da bi na nacionalni televiziji mi mogli imeti 10 serij na leto, ne, ki mogli biti normalno financirane pa to, ampak... Kaj to toliko stane, da je tak problem? Ja, drago je, pa noben se ne zmiga. Koliko stane, stane film, približno? Ali pa serija 10. Vem, da je to range full lahko, ampak... Full, ne vem, full različno. Za TV nimam zdaj nekih podatkov, pa da bi to vedel. Ne. Filmi so, ne vem, prvenci so financirani nekje z 350 tisoč, pa pol dobiš še koprodukcije, ne. Pa so, ne vem, od 500 do 800 so recimo pri nas, ne, za celo večer iz strani Slovenskega filmskega centra. Serije pa, ne vem, imajo pa, mislim, da jezero je imelo tam okoli 500 budžeta, s tem, da so ga kume stiselni, ne, mislim, da je v bistvu zgleda dražje. No. A da bi pa še z nekimi pay-per-view to notro dolgo ne mogo? Mislim, najbrž, jaz se, veš kaj, pri nas je v bistvu tako dela, da recimo šef, ne, ko ste ga lih omenila, je, se ga hitro snema, ne, tako, pač pol gledalci so, ja, lokacij ni velik, malo take-ov je, vse se da v bistvu, ker ni lokacij velik, ti lahko v enem dnevu, ne vem,
posnameš ful enih prizorov na uni lokaciji iz različnih in se potem, ne, celo sezono lahko. Tako lahko zelo hitro to skup sestavljaš. Ne, ne drgo je pač to, ne, ker smo tukaj mehen trg, a veš, nobena stvar ne... To pa ni originalno, ne, mislim, ni slovensko. Pač ja, malo se ne upajo. Tisti butast humor na nek način. Pač ni nekaj, da rabiš razmišljati, oziroma razmišljati, da tako, pač da te potegne noter. To gledaš lahko tako zran, kaj likaš. Ni tako, da se boš v nedelo zvečer v sedu, pa gledal pač neki... Da vemo, kdo lika. Ne, to pa ne lika. Tudi obešam, obešam jih likat, pa ne znam. To pa res. Jaz tudi ne. Ne, veš kaj, pri nas se serije... Tiste, ki so uspešne, morajo, jih morajo gledati babice z vnuki in potem še ostala familija zraven, a veš. In tu je bila naša mala klinika, tu so... Te ne, dobro dan, ja, ne. Ja, neke take zadeve. Ne. Ti v bistvu ne moraš... Ja, pa ne bi rekel, mogoče, ker ene stvari so dobre v teh zadevah. Jaz osebno le, jaz pač nisem zdaj fan, pa da bi gledal tega ful, ampak ne, ker sem nad tem. Jaz ful spoštujem našo produkcijo, pač vem, kako je težko. Pač se veš, jaz imam Moči dajo razmišljati. Ja, nekaj, pač nerviš. Druge stvari gledam, ja. Oči simple, ne. Naprimer, gospod profesor je blotko. Ti je dala vsaka epizoda neki, pač je bila neka kritika družbena oziroma nek družben ja, problem. Ja, gospod profesor je bil definitivno poskusil v to smer, ne. Pa se ne vem, če se bo zdaj naprej delal. Ampak je bil isto v bistvu probojit na to, da ga lahko, a veš, cross generation gleda, ne, pa da je zanimiv. Ampak pač ni dost folka. Ja, ni dost folka, da bi ti imel, ne vem, neki zdaj bom pa naredil neki za Gen Z, ne, ki tak ne gledajo TV-ja, a veš. To je pa zdaj drug problem, ne? Ali pa neko resno thriller, erotično dramo, whatever, ki bo zdaj kaj. Ja bo ne par ljudi v srednjih letih gledalo, ko najbrž tudi, ne vem, kako še gledajo TV, ne? Težko je, veš, pa mi tekmujemo z nečim, lej ti, imaš, ne vem, Netflix naročnina je 10 evrov na whatever, ne? To imaš top svetov. Zakaj pa, naprimer, take kvalitetne serije ne mogli na Twitter, ker če tako pogledaš skandinavske, so tudi posnete v njihovom jeziku in tepči so vsem, ker so angliški podnapisi. Ja, ampak nimamo, mislim, a veš, skandinavci ima budžet, ne, skandinavci ima know-how, čist drugače, ne, a veš, pa se ne, da ga mi nimamo, ali pa da so stvari pri nas krkoli, ne, mislim, da pri nas ljudje znajo dobro delati, ampak, se ti pravim, ni, mislim, da bo situacija še šla še na slabš, preden bo šla na boljš. Mi bi pač da videli predvsem več izvirnih serij, ker je pa mit to, da pa ljudje nočejo gledati slovenske stvari, ne, ljudje ful hočejo gledati slovenske stvari. Mi da bi. Ja. Ful, res. In tudi prav, in to je super. Sam rebutasti. Ja, lej, to bo pa zmeri, ne, se tudi mi smo, Luka Cimprič, moj friend, ne, igralc, on se zmeri pravo, te vsi pa čakujemo, da bodo filmari, ne, pa TV pri nas igrali kot v prvi ligi, ne, a je jasno, da, a veš, ne, nismo klubsko prvenstvo, ne, pač malo smo, a veš, omejeni smo z enimi stvarmi, ne, ampak, ker pa še zmeri ne pomeni, da ni kreative, da ni ful zanimivih ustvarjalcev, da ni ful dobrih igralcev, vse. Trenutno imamo bolj krizo, ko bi ti rekel, platform, tega v bistvu, ki je komu spoh dati. Mene en scenarij visi v predalo, pa je ful dober, mislim, da za neko serijo, ko ga skup z bratem delava, no, ko je zdravnik in so v bistvu anekdote iz, ne. Jaz nimam kam to dati. Kaj, nekomu, nimam, da bi to financiral? Ja, jaz nimam nobeno to sploh za pokazati, da bi mi ne rekel. A veš, to tle nismo. Ne, to, ej, dal sem ga 10 televizijskim hišem, pa sem jih 10 mi je reklo, ne, ok, zanače je. Ni nikogar, s komer se da komunicirati. Ampak to... Mislim, so nekaj, ampak... Kaj pa te... To, ni dobro. No. Te kinoteke oziroma kino, v teh kinodvoranah, kaj imaš ta film. To so kaj, te javni zavodi različnih občin, ali kako... Kinodvorane, mislim. Kinodvorane, kaj so? Različno, kinodvor je mestni kino, okay. Ne, je pač ljubljanski mestni kino, je pač strani občine financiran, kinoteka je... pač javnega državnega pomena in je državna institucija, ki nima samo pač vrtenje filmov, je sem del njega poslanstva, to je arhiv, to so raziskovalne dejavnosti, publikacije, bla, bla. In potem imaš občinske kinematografe, pač ne, povsod na ovo mesto ga nima, ne, recimo, pa so pa še verilje, ki so pač pa... Amr, Cineplex, na primer, ne moreš prideti. Ne, vsi vzornik je bil v Cineplexu. Je bil? Ja, da se. Mislim, ti se potem odločiš, kako boš distribucijo pelov, ne, pač oziroma producent se to odloči, ne. In moja dva producenta se pač odločila, da ima, je to bolj prava pot, ker mislim, da tudi je, in so se tudi za primer v novem mestu, pol, ne. Pol čisto ko gledaš, kaj se ti zdi, da... Pol bi obstala neka varianta, da bi te kinoteke oziroma te javni zavodi, ki se ukvarjajo s predvajanji filmov, imeli neko svojo platformo, ker bi ponujali tudi širši javnosti. Ja, se imamo bazo slovenskega filma, se da videti nekaj. Se da pač kaj plačati. Ja, ja, vidiš, to je pa problem. In kaj lahko plačaš, ne? Ne, mislim, da je celo zastojen tudi, da so neke stvari.
Ampak je tudi dosti omejeno. Veš, mi smo tudi imeli problem s tem, da, da se velik stvari ni digitaliziralo oziroma neki tazga, to je tudi ful drago. Ne? Se to, sorry, moj vred sprašuje, sicer je vprašanje za Džukiča, ampak če so milice digitalizirali, to je to, ga zanima. Na YouTubeu so. So. Mislim, da so, ampak to ne pomeni, najbrž niso pravilno, a veš, najbrž sem nekdo dal neki iz beta, se ne vem, na kaj se to sploh snemal na beto, po mojem. Jaz sem full fan milic, to je bo zmeri zabavno, ker smo pač, jaz pa brat pa bratranci, pa punce smo imeli ponovat pa izven novega mesta in pa smo enkrat skupaj kazali milice in mi smo pač umerali zraven, one so pa čist tiho, a veš, niti, to je res ta naš lokalni, ki ga znamo na pamet zaradi enih čist drugih stvari, ne. Potem mislim, meni je carski movie, pač res odličen low budget trash, carska stvar, a veš, ampak... Se zaspi zraven v sekundi, kot če kakrkoli kar sem jih že nehal. To pravim, da ima na drugo veko, da si tako oči zamrejo pod diagonali in da če so svoj svet otavljajo. Vse so iste, vse so iste. Vse so iste. Ne, kako je pa s temi koprodukcijami? Zdaj ta vzornik, če sem prav razisko, je češko-italijanski. Češko-italijansko-srbska, ja. Tako. Kako se to skup da v celoto oziroma izvedo? To je v bistvu od... od producenta naloga, oziroma naloga pač lahko je tudi ne naredi, ampak pri nas so jo naredi zelo dober, je, da najde koproducente, zaradi tega, da pač imaš, si tudi mi koproduciramo druge filme, ne? Zaradi tega, da pač evropska filmska, filmska industrija pač na ta način poteka, ne? In ti dobiš v bistvu denar, ampak ko ga prijaviš na njihov razpis, ampak ta denar zapraviš za njihove ljudi, a ne? In jaz sem imel recimo češkega snemalca, Jana Šustra, ki je geni, pač mi da smo se neverjetno ujela in on je pripelil sabo še neke svoje ljudi in pa sem delal postprodukcijo gor v studiju, kjer so delali Blade Runnerja pa neke te totalno high budget hollywoodske zadeve, pa še tebe malo stisnejo zraven, no? In sem tudi imel kolorista, ki je bil pač izjemen. Zvok sem delal v Italiji posledično, ne, sta italijana batonca tudi, to je bilo dino malo hecno, ko veš ne razumeta, ne. In pa so jih mulci pogruntali, pa že, ko je snemanje potekalo, da sta pač italijana in da pač onda nastavil ta valjda nek mic v prostor pa to. In pač med teki so hodili mikrofone, pa so mi govorili, ne vem, Bolognese, Super Mario, Tutti Frutti in so onda pač čist derverala. Ko pač, se rekel, pa dejte, vse je smešno, ampak a veš, pusti ljudi, da delajo svoj job. Čekaj, v koprodukcijah, ja. No in potem sem tam imel enega tudi top modela, ki mi je to zmiksal, ne, ki je šel mix. To so v bistvu koprodukcije, no. Zaradi tega, ne vem, sej en grški film recimo so pa koproducirali moj producent je glavni, torej Perfo, ki je bil pa po Benetkah dosti uspešen in je prek tega Kate Blanchett prišla do filma in je zdaj ta režiser, ki sem ga tudi spoznal za Apple, mislim, delal. Se pravi, je v bistvu tvoj producent, od njega odvisno, s kom se on poveže. Ja, tako ja. Uh-huh. Pa se pač na različnih teh festivalih spoznajo, ne. Tako da mi smo imeli krasne češke kot producente, recimo tudi italijanske, sem z njimi sem pač manj ne, sodeloval, ne, tako čist zaradi pač tehnikali, ne. Ja, ja, to je ful, mislim, koprodukcije so the only way, no. Da lo sploh, ali da je dober? Ne, da se, da je dober, ja, da je boljš. Da je bolj. Tako, ja. Tako, ko recimo rečejo, iz Brežic so ljudje, ki so na televiziji zelo popularni, ne vem, Tlakonja, Bernardo Žaren, ne vem, Godler, ne. So pa zgleda, da režiserji iz Novega mesta tudi, ne, dobri, ne, zdaj, kaj je ta recept, da je tukaj režiserji iz Novega mesta? Je to gimnazija Novo mesto ali kaj drugega? Mah, mislim, da se je slučajno, jaz sicer ne vem zdaj, kaj je zdaj, do je kaj pa to, od mlajše generacije, ker mi smo zdaj že v bistvu zgodna srednja leta, no, jaz Biček pa Verce, pa Dvornik, ne, to je pa ta Dvornik je še starejši, no, se mi zdi, ki je takrat Marcel ima rad, a veš, to koncept v svojih, ne, člankih, pa to one se potem takrat tako označal, ampak se mi zdi, da smo zelo različni. Zelo različni, ja. Ne vem, kaj je takrat v bistvu bilo. Bil je en krožek na... Moja teorija je ta. Bil je... Dvornik je pač itak nord, bil, on je vse filme videl in on je štartil čist na glavo v ta poklic, ne. Mi smo potem pa videli, ha, ok, eni so iz naših krajev tam gor, ne, na AGRFT-ju in potem je imel Džukić filmski krožek v gimnaziji. To je bila neka prva stvar. Džukić je res bil filmoljubšev, še zmeri je in nam je neke zanimive stvari kazal.
Ampak to mislim, da je bil samo eno leto. Pa je bil pa Snif, če se spomnite. Snif je bil festival kratkega filma v Novem mestu. Slovenik International Novo mesto film Snif. Kdaj je bilo to prvi? To je bilo več kot 20 let nazaj. Ja, pa smo imeli v vrtcu, mali šoli. Ja. Takrat je bil potem, takrat so bila midva z Bičkem na obeh delavnicah, na eni je bil celo Mitja Okorn, ki jo tudi poznate. In potem je bil, imel pa eno delavnico Lapajne, ko so bila pa samo midva z Rokom. In takrat smo v bistvu mi tudi začeli sodelovati. In se je tako potem pač nadilo. Verce pa od nekdaj imel pa doma, ne, to firmo, mislim, to produkcijo, pa so ga ene stvari zanimale. Tako da, ja. Mislim pa, da nismo pa nikoli bili pol, a veš, da bi pa nastopili, ne vem, da imeli vsi trije naenkrat projekte, pa da bi se videli neke podobnosti, no, z nami. Tako pa, mislim, da je bil bolj slučaj. Kaj pa v Razredni sovražnik? Kako si bil pa ti tam upleten? Scenarist sem bil. Scenarist. Tako. Pol ležero si pa sem, koliko filmov? Sem tri. Sem tri, ja. Ja. Se pravi, izgled, dvojino pa, pa to. Ja, pa to. Ja, ja. Tako da je to. Kaj pa zdaj bo v prihodnje tega več? Ja, upam. Mislim, upam, da bom dobival financiranje, da bom, pa ne, da bom dobival financiranje, to je, ne, to prosim rešte ven, mislim, ne rešte ven, pač to se sliši najbolj narobe, ker mi grejo najbolj na živce kolegi, ki mislijo, da jim je pač država dolžna financirati ene stvari. Ne, ti si dolžan, pač naredi dober projekt, oziroma se vsaj najbolj potruditi in potem posledično biti financiran, če je to v redu. Tako si želim delati iskrene pa dobre projekte, ki jih bodo prepoznali, da grejo lahko naprej. No, to. Tako da ja, upam, da bo kaj prej kot 10 let. Kaj, od zadnjega je bilo 10 let. Tudi. Se hočeš lotiti se kakve druge zvrsti? Ne, mislim, pripravljam neki, no. Ampak je pa še zelo v povojih. Ampak zakaj so vse te stvari odvisne od razpisov? Ja. Mislim, zakaj pa, a tudi tale prehoster, to je tudi od razpisov, ali to je bil zasebni kapital? Hoster je bil zasebni, se je izlet je bil v bistvu tudi, ne? Moj prvi. Ampak zakaj pa na tak način ne bi delal več? Ja. Da dejansko narediš tako za trg, mislim, ne vem. Ja, ampak veš, film je full drag, ne? Noben ti ga ne bo financiral, mislim. Sam ti lahko nabereš par juri v tam, par juri v tam, ne? Ampak kaj veš, ne vem. Prehoster je bil zaradi YouTube, že ne? Verjetno, ker so videli, da full grab in da bo. Ja, ja, ne, sej pol, ako ga imaš nekrat posnet, ga pa ga daš v kino, je druga zgodba, ne? Pač narediti ga je treba, veš, tudi pri izletu je pa postprodukcija stala precej več kot začeten vložek, ki je bil kot 20 juri. Ampak si izlete na vojo, to ni? Ja. Ja, ne? Ja, ja. Ampak se veš, pravim, to nima veze. To je potem čist od producenta odvisno, ni zdaj veze, ki je cash prišel, kako ga bo, a veš, kam ga bo prodal, pa to, ne. Ampak še zmer ti bi lahko na nek tak, če bi delo malo na bolj budžet, še zmer lahko dobro naredil, je ta izlet nek pokazatelj. Ja, ampak je tudi, a veš, jaz sem bil takrat star 25. Nisem imel čist nežnarja, sem se domov celo za ono leto, ko sem ga pripravljal. A veš, v enem trenutku pač igralcu nisem plačal, ekipa je bila ful malo plačana, a veš, ne moreš skozi tako delati, ne. Lahko, če imaš kaj tazga mehnega, ampak izčrpavaš sebe, izčrpavaš druge, ne. Ni lahka ta žitek, so slovenski filmi ful podhranjeni, ne. A veš, v Ameriki imaš ti 5 milijonov mikrobudget movie, ne. Pravi se 5 milijonov celotna letna produkcija, ne. A veš, kaj, drguje. Pa smo premala država, da bi lahko dejansko delo filme tako, da bi se snemal kot investicija, da bi uložili ljudje denar, da bi ga pač to gledali. Pol. Ja, mislim, se je odvisno, kaj je cilj, ne. Jaz imam rad, a veš, jaz mislim, da film je itak biznis, ne. Ali umetnost? Ne, pač oboje je lahko, ne. A veš, enkrat ti potegne bolj v eno stran, drugič v drugo. Ja, pač smeri neki terapija, ne. Ja, ampak niti ne, veš, kaj ne vem. Recimo, imaš tudi kakšne te, pač, ko so na velikih festivalih zmagajo, imajo dobro pot, ne, so dobro gledani pa to, ampak to še zmeri niso. A veš, so čisto dobro financirani filmi, ne vem, francoski, avstrijski, nemški, danski, ne. Whatever. Mislim, zihar boš prišel do neke situacije, ki se boš mogel odločiti, da bi naredil tako, kar se tebi zdi prav, ali tako, kakor bo bolj za film. Ja, in pol takoj na nek način pol tudi trpi pol ta umetnost, če sva že pri te čisti svobodi umetnosti. Ma ne, lej, veš kako, odvisno je od tistega, ko vstopa, ne. Jaz osebno ne gledam Marvelovih movijev. A veš, pa ne zato, ker sem nad njimi, pač ne zanima me. En stvari me ne zanima. Kjer te pa zanima? Ne vem, ful me zanimajo pač evropski art movie, recimo, tudi ameriški, ni zdaj, a veš, tudi me, ne vem, imam tudi red dobro komercijalo, absolutno, pa ker sem pač ta gledalca, en gledalce je ta gledalca, ne. Treba je vse pokriti, mi imam pa prostora za 5 movijev in pa pač, ker je to državno, ne, državna zadeva. Ne vem, si recimo, še 5 metulja predvidevam je tudi bil s nekim privatnarjem narejen, ne, ki je zdaj pač, ki je bil namenjen temu, da se proda šolam in se je dobro prodal, ne. Tako da dela se vse živo, ne, ampak ne moreš pa zdaj pričakovati, da bo, veš,
mi imamo super filme, ki pa se tudi niso gledali, ne? Če se tudi super filme v tujini včasih ne gledajo, pač. Tako je. Ne. Pol, aha, nekako ložiš na komercijalo, pa na neko umetnost, kot si rekel. Mislim, ti si bolj za umetnost. Ja, ampak bo gre za sistem. Hollywood je nekaj čist drugega, to je en ja, sistem. To smo, ne? Evropska je zadeva je spet druga, imaš ti večje države delajo, ne vem, ti ne vidiš 80% francoskih filmov ne pride nikamor, so ne za njihov trg, so od glupe komedije, so vse živo, veš kaj mislim, ne? Pač vsak ima... Sam francoski humorec je dober. Ne, to zelnata juha, kaj je že bilo, ko so predel, pa so priklicali vesolce. Nek star movie, ko se ga spomnim. A serije tudi, ki gledaš? Ja, manj, ko sem jih. Nekaj cajta sem jih ful, ampak kateri te zanimajo, če sem ne, gledal. Ne, pač kul, kaj... Generalno. Kaj priporočaš, kaj si rad gledal, kaj rad gledaš? Zdaj gledam Six Feet Under spet, ki sem ga gledal, to je na 20 let že staro. Pa je super, malo je zaprašen, to je v bistvu v familiji, ki ima oče, umre v prvem delu, se zabije, lih kadi v avto, pa reče mu žena ga kliče po mobitelu, pa reče, kadiš, pa ne, se zlaže, pa on reče, to te bo ubilo enkrat, pa ne, se ne kadim, pa se pa tovornjak van ga zabije, oziroma avtobus in umre. Je taka satera je v bistvu, ker je gre, oni so pa familija, ki ima pogrebni zavod. Aha. A veš, ima tem en sin, ki skriva, da je gej, to vse preuzame, potem en ta drug, je to čist tak zavožen, moj fater zapustil 50% od tega, pa potem se spravil nazaj v ta biznis. Vsi so čist zafrustrirani, ko so v tem morbidnem poklicu, ne. Se to je ta Alan Ball delov, ko je tudi American Beauty napisal, ful hud ustvarjalc. Succession mi je bil ful všeč. A to je tudi Niko Zagode rekel. Ja. Daj ste ga pomeniti, ne? Tudi, ja, pol leta nazaj. Zdaj, ga imaš prvi sr, da si zapomnil, kaj gledal. Ja, zapomnil sem, jaz kaj pomnil. Jaz ga imam tudi ful rad. Zdaj, pa, če, je tak, gledal, če je tak multipraktik, no. Ja, super je. Ja. Pa naravno smešne, tip je smešen. Jaz ga jaz ja, se spomnil, ful, že spremljam ga od... kar sta me odmah že tičem 10-15 let nazaj. Jaz ga, viš, ko prav, jaz ga kot amaterskega zobarja predstavim, daj, ko pa se poreži. Ja, on je amaterski zobar, pa profesionalni igral, celo brat ima neki. Ne, super je, res, Niko je the best. Kaj sem še gledal, kaj? Kaj pa kaj novežga? Kaj novežga? Ja, ne, Succession po mojem, ja, no. Ja, Succession. Moja punca fora gleda Gilmore Girls, da potem to včasih kaj ujamem, pa... To nimaj kapufti. A se, kdaj gledaš kakšen ta komercialen film, naprimer to, kaj Adam Sandler izpred 10-12 letih, pa ga probaš primerjati zdajšno kakšno komercialo, pa se da vprašaš, a bi to šlo zdaj skos? Mislim, drugače je bilo, ja. Najbolj ene stvari so bile, a veš, eni žanri nekih glupih komedij jih tudi ni več na en način. Pa veš, če se ni več erotičnih trilerjev, ko so bi ful popularni v 90-ih, to se ful spomnim. Basic Instinct. Basic Instinct, ja. Ne, tega spoh ni več. So se ene, te zadeve so se malo na TV preselili. TV je ratov resnejši, ne? Ne, ja, jaz imam recimo Notting Hill imam ful rad, ko še te angleške bolj, kaj sem gledal nazaj, ne, ta nek Duke, kaj je že bil, model, ko sliko ukrade iz enega muzeja. To je bil super komercijal, recimo. Se mislim, da je od tega Roger Mitchell, to te zadnje movie. Vem, zdaj sem se spomnil, eno poslovno je del, kaj bi lahko snemal. Božične filme, taki, ki so na Hallmarku. In samo za Božič ga daš lepo na pop TV. Ja, ampak folk bo gledal te, ko so na Hallmarku. Ja, mislim, oni so folk bolj ufurani, pa to. Pa ampak je to nek žanr filma, mislim, teh filmov, ki tako gledaš, ki si reči, kaj je to peto razredno tako, ki že vidiš, že scena, ne vem, pač... Ja, zaradi tega, ker to posnamejo čist tako, veš, to je pa na, čim manjši možen vložek, tem več, ne, tem, čim bolj hitrej snemaš, čim bolj hitrej. Čim hitrej snemaš in to probaš potem ampak pač prodati. Ampak je vedno ista zgodba. Pride Big City Boy, Big City Boy v neko vas in on bo zdaj pomagal rešiti nej družinski biznis ali bo kontra. Ampak še ne buče se vmes, ej, skozi isto, ampak da še to snemaj, da folk to še gleda, je zanimiv. Ja, veš kaj, ljudje smo isti skozi vso zgodovino, po mojem. Pač neke stvari ne zanimajo, ne, zanima nas ta. Pač takoj, ko gre za neko naskriže moči, ne, to se gleda, ne? Power play se v bistvu gleda. Succession je zato tukaj dober, ker ima ta power play narejen na, ne. A si gledal Yellowstone? Ne. Tudi mi je pa to že rekel, da je mogel gledati. Kaj je že to? To je pa 4 sezone, oziroma 5 zdaj. Neki niso snemali, ker so pač štrajkali v Hollywoodu. Aha, okay. Zdaj ne bi zaključili 5. Igra Kevin Costner. V bistvu, kako imajo oni družinsko največji, mislim, v lastni največji ranč v Ameriki, oziroma v Montani. Okay. In kako ga v bistvu hočejo brand pred nekimi te biznisi, kak da ga ne bojo prevzeli. Kapitala. Ja, tako. Ja.
In je ful zanimivo. Pač ko dobro je posnet, igravci so, sicer dosti jih je neznanih, mislim, menj, ker jih ne poznam toliko, ampak so tako ful dobri, no. Ja, super, bom počekiral. Ja, ne, sej, to je človek proti sistemu, ne, to je ne par maš teh. Pa Kevin je res za to vlogo rojen, ne ga kamor kol daš, to je tako kot on, v tejkno. Liam Neeson. Ja, on tak zmeri igra nekoga, ki mu ugrabe in pač on je tudi rojen za to. Ja, pa tudi on je bil Schindlerjev seznam, recimo, on je kar versatile aktor, no. Ok, mislim, da je zdaj bolj na kont, da ga zanimajo tak, malo denar zaslužiti. Ja, Kevin Costner, pa ne vem, kdaj sem ga nazadnje gledal. Spomnim se takrat, ko je imel veš te hite Waterworld, pa to se spomniš, to je bil prvi film, ki je bil v Dolby soundu in novomeški kino je bil še takrat, kino Dom kulture. In mi smo šli tja to gledati. In v roku 15 minut, ki je bil tako na glas, se prižgejo luči, se projekcija ugasne in pride tip in reče, sorry, jaz ne znam, da je potiho. Pač, kaj je bil, da ješ prvi, ne vem, če smo gledali do konca, kaj je bilo tako na glas, da si tako sedel, spod nisem, da kaj se dogaja, veš ti, pokali se v strani. Ja. Zdaj imaš je tak Dolby že doma, ne, povsod, ampak takrat je bilo Waterworld, ja. Se ne vem, kakšen bi mi bil zdaj, takrat mi bil super. Pa Postman je bil, ne, tudi nek. Jaz se ga spomnim v temu Bodyguard, ki je bil v Whitney Houston. To je moj prvi film, ki sem ga z njim videl noter. Ne, Bodyguard. Tako da tega Yellowstone moraš pogledati, po mojem ti bo všeč. Ok, važi. Kaj pa Band of Brothers si gledal? Ja, Band of Brothers sem gledal. Pač meni je ful iz Friendsov pač Rosa gledati z onim komičem liku, pa on ga, ki je fucking zajeban, kao onek, ne vem kaj, stotnik, polkovnik ali karkoli, no. Mi je bilo zanimivo, no. Ja, dobro je Band of Brothers, ful. Pa ne bo zdaj neka nova sezona? Nek, ne, ali pa kitek nova sezona, ne, nek, no, se nito, kao nek ališ. Prequel, sequel. Prequel, sequel, neki, ja. Nekaj tega. Ja, to bi znalo biti zanimivo, ja. Načeloma, od meni so HBO serije boljše kot... HBO je štartal s tem, to sem znači bral en članek, da so v bistvu, oni rekli, da je quality ta, ki naredi stvar, kljub temu, da stane več. In oni so se potem na tem zgradili. Zdaj, kako še pri njih to drži, ne, Hallmark ima drugo. A viš, Hallmark filmi ne smejo biti boljši. Nima smisla vlagati v to, ker vejo točno, kakšen movie mora biti, da bo gledan tuk, da bo pa ne so tuk narja, ne. HBO je pa svojo pot obral, ne. Netflix je zdaj nekje... Mislim, imajo malo težave zdaj trenutno, no? Vsaj po tem članku, ko sem ga v globalu obral. Je ful zanimivo, če vaj zanima ta biznis plat za prebrat. Ne vem, kaj, v bistvu, kaj se točno dogaja, ampak preveč jih je, začeli so preveč vlagati v content, folk je malo to nehal gledati, začeli so dvigati cene. A ja, zjebajo tem ja, s family packom. Napihani so neke pač ponud, mislim... Vse je bilo isto, ja. Samo pač ja. Malo so spremenili kraj, pač vedno je bila ista zgodba, mislim, vse je bilo isto. Ja, ne, pa preveč je, ne, se veš, mi imamo tuk dostopa, se je pa nič več, ne. Super je, da imamo veliko stvari, ampak veš, se sploh ne moreš odločiti dejansko, kaj boš gledal. Se to, ne. Our little minds can't comprehend it, ne. Tako, ja, zanim sem gledal, ne vem, na TV Dobar dan je bil na kanal, se rekel, to je bilo čas tako dober, ne. Ko zdaj to gleda, se misliš, da to je, sorry, ampak res slabo, ne. Pač, humor je čist drug, to se bo spomenem, pa takrat je bilo pač hecno, če je bil nekdo gej, ne. To je bil tudi hecni liki, ne. Zdaj pač. O, gej. Dejmo se smejati, ne. Mariborsko, haha, ne. A veš, se ampak ne, jaz tudi respektam TV, dober dan, pa to pač. Lej, ja, za čiste takrat čase. Takrat v cajtu so Orang, pa ene igravce so izstredili, recimo Tjašo Železnik, ne, takrat, ki jo imam ful rad, ne, ki je ful talentirana. Tako, lej, imel je definitivno svoj namen in je, valda, relikt svojega časa, ne, ampak vsakmo se to zgodi, no. Sem največji, ne, no, to, kažem v Kubricku. Njegovi filmi so še zmeri taki, kot da so... Eyes Wide Shut morate pogledati, če niste to njegov to zadan. To je mogoče erotično. Ful malo filmov gledam, ampak ja, tukaj imam problem, da zaspim. Gledajte slovenske filme. Zaspim. A, ja, okay. Preveč mi je. Lih naješ se film, baba, kauč. Tako da ja, te pa limited serije, tako kot pravi Jure. Me so bolj limited, kot pač... Limited, ja. Vse limited so super, ja. Zaradi tega, ker je... Happy Valley sem gledal, Happy Valley mi je ful všeč, to je na angleška. Mislim, da ima sicer zdaj 3 sezone. Ampak prva je fenomenalna, res. Ani policajki, te veš, angleški, ko niso neki oboroženi pa to neki pasi, ki njena hčerka je naredila samomor, ker je bila posiljena, in je pa rodila pred tega otroka in zdaj ona pasna tega otroka, njena mama, ta tip se pa iz zapora vrne in v bistvu hoče otroka nazaj, neka taka zgodba, je tako ful dober, ampak res dober. Ok, evo, ja. Imamo kar nekaj priporočili, ta podcast. Ne sem nekaj obdobje ful gledal te skandinavske. Limited serije, pa sem bil tako, mislim, cool, ker je malo drugač in videl sem, da sem neko obdobje ful bolj evropske gledal. In neka francoska je bila isto na Netflixu, neka agencija je bila in je bilo pač čist
drugačka ameriška produkcija, ampak ti paši na vsake tako malo spremembe. Yeah, zdaj pa gledam Blacklist, zato ker ima 10 sezon, pa da ni kreganja, kaj se gleda. Aha, okay. Pa da skri sam naprej. Dobar, da to je tisto za obkosilo. Yeah. Dobar sistem. No zdaj pa, če se dotaknemo še AI, no, če moramo se dan okay. danes. Kaj, kako zdaj ti vidiš to prihodnost filma? Bomo zdaj tam napisati, da napiši, pa bo padel ven scenarij, pa... Mislim, a veš, to je hecno, da v bistvu itak je formula že obstaja, ne? On ti pač da samo to, kar... Kar je že baza. Kar je že in itak, a veš, se tudi zdaj so pisali po nekih formulah, ne? Te zadeve izvere ni, ne? Mislim, tako je, nimam, tudi v tem sem dost poslušal podcastov, pa sem se zgubil vmes tisočkrat, ker je ful kompleksna tema. Od tega, da ne vem, nekaj je to, kar bo naredilo naši industriji, nekaj je to, kako ga ti v bistvu boš brzdal, da ne bo pa, če možda šti komando in kako pa v bistvu rešiti pač, ne vem, onesnaženost, ne, pač podnebne spremembe. Pa reče, kaj je, ne, 7 milijard ljudi moramo pobiti, ne. A veš, to je lahko, to je logika v tem, ne. Mislim. Nehuman način, ampak se on ni, se njih si ni človek, ne, a veš. In pol je treba to, ne, na to paze. To me bo straši, me ta plat, no. Kaj Kera? Se zdaj, ta, da bo v bistvu, če se, a veš, ko se tukaj pronica v naše pore, ne, ta AI, da ga bomo pač, da ni reguliran, no, to. Kar se pa tiče našega poklica, pa menj kvečem pomaga pri storyboardih, recimo, eni fanti zdaj delajo storyboard, AI, generator, a veš, te stvari so super, ne. Sorry, bez kaj se smem, zmeraj bomo narezek na mizu, zdaj smo ga pozabili na mizu, tako da ne, spet tiskam narezek, no. Ne, jaz sem jedel, tako jaz ga napam, da ste vi vredo. Tako ful lepšo. Kaj bo če ga AI naredi? Kadar, ja. Ga generira. Pa res dobro, da se je spomno izpozna kontom. Ampak mislim, da sem jaz o tem razmišljal, ker se prost spomno, ko si strase gledal, kako je lepo jedel, cesto salanco. A ješ pa to, pa cviček pil, pa... A je prav tako prav? Ok, pozabi ste. Aj. Na konc pojedel. Bo. Jaz sem pa mislil, ko si dal nek signal tam, da mora kao wrap it up, da je to vknesi, da? Okay. Sem bil polno, spet sem rekel glup ga prbolec, da se mi reži, pa mi bo zdaj bavil spet. Nec, kaj pa počneš tako, ko nisi v službi za hobi? Jaz nisem v službi, sploh. Ok, ko ne so ne ukvarjal s filmom. Ne, veš kaj, Magic the Gathering igram, ne vem, če poznate namizno igro, to mi je v bistvu... Najprej mi je bil tak hobi, ko sem ga imel rad, zdaj pa že malo trpim ob njemu, ker je na računalnik tudi igram in pa zgubljam in pa moraš plačati, valjda, da igraš, ker je bazno tak. Tako da ja, v bistvu jaz sem... Pa si kockar v bistvu. Tako kot v Slovenci sem depresiven mazohistcem, ne. To, in ta v bistvu potem, a veš, ti neke zadeve, v katerih uživaš, ti pih pa spremeniš v nek grind. Ne, veš kaj, v bistvu meni je tako dobro med prepleten life s tem, kar delam, da se mi v bistvu, to je, mislim, da dobar in slabo. Da nimaš ločnice, kaj? Ja, da nimam te ločnice, da v bistvu vse, kar delam, ful rad delam in v bistvu, če bi mi nekdo rekel, kaj je moj hobi, je isto kot to, če se živim, ne? Ampak, a veš, to včasih združati je pa problem. Mislim, i čist izvan tega pa vino imam ful rad, recimo, to mi je zdaj, probam se malo izobraziti v njemu, da ga ne bom sem pil. Klegaj dost, ne. Kdaj tudi kaj pošportam, čeprav se nekaj vid ful ne. Ampak, kad sem bil v 20-ih, sem bil bolj tak, sem bil kao, ne, to, jaz imam čike in svoj um, pa sem pogotovo, da ne, ravno tudi to školko med nekako pod komando, jaz sem se pa ajde malo spravil vseb, tako da vhodem, recimo, ful rad, a bodo reč pa to, gledališče, film, knjige, namizne igre, s frendi se družim, ful sem tako družaben, po mojem, no, tako da to, nimam pa zdaj ga ful zanimiv, da bi rekel, ne vem, da sem... Zbiraš znamke. Ali pa spadalem, skačem, ne, to po mojem ne bo. Kaj pa igrce, video? Ja, to sem včasih ful igral. Kaj pa? Na zadnje sem recimo igral, rad imam te Rockstar, veš, nisem nekaj ful izviran. Okay. Red Dead Redemption 2 sem igral, pač GTA Last of Us sem igral, prvi in drugi del. Ker brat ima PlayStation in pa pri njemu včasih, Diablo ta sem špilal, ko sem bil pa... Counter Strike? Ne, ne, to mi je malo zaš... Call of Duty? Jaz sem tukaj star že, da... E, dobro, sem 1.6 je bil že... 1.6? Kaj misliš? Counter-Strike. Ne, nisem tega igral. Half-Life. Half-Life sem igral. Jaz sem Jokerjevc, ne? Mi smo brali to revijo, ki je pa takrat... Staj, to sem veš čakal 15. mesecu, ki sem popizdu, če ga ni bilo v trafiki. In oni so v bistvu...
In takrat mi je oče kupoval te igrice in sem furat igral v pustolovščine. Veš, Lukas Arc je imel takrat neke super zadeve. Monkey Island, Day of the Tentacle, tukaj poznate, super, super top pač, zadeve. Si generacija mojih bratov in polja. Mislim, ja, ti jo znaš posledično. Tebe spomnim za te, ko sem bil mehen te revije Jokerja. In Joker je imel valjda tudi to, pač CD potem zraven prodolžen, ne? Ker je bil takrat huge zadeva, veš, jesi tam demo te igral to. Ampak pa ne vem, v bistvu zakaj sem... Pa mi je to, ko se je vse skup preselilo na net, pa ko so v bistvu igre ratale ena taka na pol gamble, na pol neka socialno omrežje, to ni men to, veš. Da skine kupujem tam. Ja, ma brez znaka, ne moreš nikoli vsega narediti. Pa sovražen ta paper, pač jaz ful reči, dam full cash za špil, pa da je to to. A veš, ker sem pa, ker imam pa FOMO, ne, tak sem malo pač anksiozen, ker potem, oh fuck, če nikoli ne moram do konca kupiti to, to mi gre ful na živce. Dobro, da nimamo prnas teh avtomatov v lokalih, kadal, pa v kameru, da imel vočkice, vodbice. Ja, ja, admiral, ne, ja. Ne, a veš, da me pa gambling te vrste pa ni nikoli potegnil. To je čudno, ko reč me vse potegne. Vse, kar dobim pred sabo, požrem. Ampak to me pa na nek način ni, ne vem, ful mi ni bo zanimivo. Nisi nikoli še vočki zram kave. Ej, v Vegasu sem igral na temu avtomatu od pečečnika. To nam je šlo ful dober. Zdaj mi Kitajci zraven sem igral ruleto, to se ful spomnim. In potem sem tam zaslužil, ne vem, iz $5 sem jih naredil 60. In pa sem šel na slote in sem vse zgubil. In pa si kupil 2 pijače. In pa sem šel pa poker igrat za $100 v buy-in in sem v prvi roki šel olji in imel bravo model čist. In pa sem rekel, lej, vse v Vegasu moraš moraš probati. Ej, ful mi je bil zabaven Vegas, ful sem pričakoval, da a veš, da bom trpel. Je tukaj zlagano mesto, je, da je iskreno o tem. Pač noro je, ti se tam šetaš, modeli ti ponujejo prostitut, kdo ne vem česa vsega, potem nek vse, kar si srce poželi. Nek tip pride, ki je čist, ja tam švasa neki, pa veš, to je tako čist noro je. In to vsakih 5 korakov. Kaj pa v kojemu filmu? Ja, hujiš, po mojemu filmu so še malo spucani ti, a veš. Zdaj tam res, tam se ljudem sname, ne? Oni tam zapravijo, ne vem, vse in se jim sname dol v kazinovi, pa jih tisti kopsi v vlečijo, ne vem kaj, čisto. Če greš tam, moraš malo, ne, malo za kockat, malo za pit. Pa po ceni je, veš, Vegas, to je hecu, mislim po cen. Vegas ima ful cenovni razpon, ampak pijače, če gambla so itak zastojen, ti sem tipaš pač tiste punce, kot to nosijo. In ker Amerika je ful draga, ampak se da tam, in a veš, zakaj, ker so pametni, ne, ker itak moraš imeti nare, da ga zažgeš na onih, ne. Slot. Se me pa lažje v Ameriki v strip klubu, ne, kaj imaš po dolarske bankarske. Jo že rekel za Harryja, pa za ono, da če ima je kaj čudno, ko so v strip klubu, pa tlačta babico za modelc, veš, koji na funtih. To je tudi, ja. Ja, neč. Nec, hvala za obisk, kaj odra. Ja, hvala za narezek, no ful je bil dober. Ja, imamo pa nekaj drugo. Imamo pa nekaj, imamo malo za domov, eno malenkost. Wow, okej, hvala. Da boš spil doma, kaj ne boš vozil pa. Ej, hvala za ta super pogovor, pa da ste me povabili, sem vesel, da sem prišel. Veliko uspehov. Kaj pa je to? To je pa en cviček, pa en prišerno belo od našega sponzora, Klet Krško. Klet Krško, super, the best. Hvala. Veliko uspehov v prihodne, pa se veselimo čim več projekt. Paži. Ja, hvala. Jošk! Sud te pušča! Juuu!